Danes začenjamo z prvim predavanjem v sklopu seminarja, ki smo ga ponovali razredni boj in teorija. Za podarkom, da je razredni boj na prvem mestu in teorija na drugem. Krovna ideja tega seminarja je bila, da preoprašamo naše osnovne teoretske predpostavke, da naredimo neko analizo sodobnega oziroma aktualne situacije in da poskušamo misliti tudi prihodnost razrednega boja, prihodnost družbe. Danes začenjamo z predavanjem profesorja Leva Krefta, ki na tej fakulteti, filozofski fakulteti predava estetiko in se ukvarja tudi z filozofijo športa, ima pa tudi bogate politične izkušnje, tako da mislim, da je pač izvrsten predavatelj za prvo predavanje, za otvoritveno predavanje. V prihodnje imamo načrtovanih še 7 predavanj. Zaenkrat so naslednji potrebni predavatelji še Primož Kraševec, Jožef Vogrinc, Zdravko Kobe, Rastko Močnik, Eva Bahovec in nekaj se pozabil, Domen? Tamaš. Seveda. Gašper Mikloš Tamaš, ki nam bo predaval konec aprila v sklopu mednarodne konference, ki jo organiziramo za Iskro. Bo pa po tem predavanju je nek način mišljeno, da se razvije malo diskusija, ki bomo na začetku seveda navezovali na temu predavanja, ampak bi pa pozval tudi ostale, da ki bi se sodelovali v diskusiji, da gremo na široko, da poskušamo misliti na širše razredni boj danes, da poskušamo na širše misliti situacijo, družbeno situacijo danes in strateške možnosti za boj v prihodnje. Hvala še enkrat, da ste prišli, zdaj pa profesor Kreft, prosim. Hvala lepa in hvala vsem, ki ste prišli. Je vedno nekako veselje, kadar lahko nastopam na povabilo, ki je revolucionarno, levo pa marksistično. Zato si takrat obesem kravato. Moje politične izkušnje so pa tako revolucionarne kot oportunistične. Če šli raziskovati, pa raj ne bomo. Karkoli Janezka vprašate, na konc pride do krave. Jaz sem marsikaj razmišljal, na konc pa končal pri estetiki. Ne? In zato je naslov tega predavanja marksistični estetiki naproti. Za začetek samo z Beneškega bienala, prejšnjega letošnji se bo šele odprl, po 1. maju, iz leta 2015, v Tuji Envezor, čekajte, se bi lahko kakšno luč ugasnila, ne? Da ste bolj živijo. Da. A je zdaj boljš? Ja. Kaj bo daš prvo? Ne v redu. No, in na tem Beneškem bienalu je v glavnem holu, ko stopte skozi džardine v poslopje, je bil postavljen podij za najrazličnejše performanse. Na tem podiju hkrati pa od prvega do zadnjega dne bienala se je po izboru pač kuratorja Okuja Envezorja, kustosa Okuja Envezorja, bralo Kapital, Lijal Kapital. Torej, že sam naslov je pomenljiv glede na Altiserjevo bralno skupino. Hkrati pa seveda je to branje Kapitala potekalo pod naslovom celotne razstave All the World's Futures, vse prihodnosti sveta, kjer pa seveda futures lahko beremo tudi kot tisto borzno stavo na pridelke, ki šele pridejo. Okuj Envezor je obrazložil, da vse elemente različnih funkcij, ki jih združuje taka nujno raznolika razstava sodobne umetnosti, kot je Beneška, drži skupaj Marksov Kapital kot zakovica. In ne glede na to, kaj si jih domislil o tem že preteklem bienalu, ta misel o zakovici mi je bila všeč. Moj predlog za naše današnje srečanje je, da poslušate poskus treh tez, ki bom skušal utemeliti, tretja je seveda
ne teži utemeljena, ampak ne bo odprta za naše razmišljanje. Prva, je treba razširiti polje marksistične estetike kot filozofije umetnosti preko meja filozofije umetnosti v esteziologijo oziroma preiskovanje esteze. Esteza pomeni tisto, kar pomeni beseda aesthesis, ne samo čutno zaznava tako na splošno, ampak pomeni stik živega bitja z okoljem, ki je vedno čutno zaznaven stik. Pri tem stiku pa se pojavlja odziv prijetno, neprijetno, ugodno, neugodno, oziroma se pojavlja tisto, kar ni gola izmenjava informacij, na kar je zaznavo zreduciral racionalizem in tudi pozitivizem, in seveda reakcija na vsebino informacije. To je ena stvar. Druga stvar, da je treba marksistično estetiko začeti s kapitalom, torej s kapitalom ena, predvsem pa tudi z ostalima dvema, ki sta ostala v rokopisu, kar zadeva estezo in da se s tem treba nasloniti v estetiki na Marksovo oznako fetišizma in mistifikacije. Zdaj, estetika se začne na tej točki. In tretja je, da je treba zastaviti razumevanje moderne oziroma modernistične, kot ji rečemo, umetnosti ali institucije umetnosti, kot ji reče Peter Birger, kot buržoazna forma umetnosti, je treba razumeti kot objektivno rezultanto demontaže in redukcije podedovanih veščin, obrti in poklicev, ki postavlja v metafizično razmerje navadno stvar in umetniško delo. Umetniško delo je metafizika navadne stvari. Umetniško delo namreč v tem modernističnem pojmovanju nikakor ne sme biti navadna stvar. Čim se pojavi kot navadna stvar, in to se pojavi v 20. stoletju, skuša ta institucija umetnost, ta moderna, modernistična umetnost, ta buržoazna umetnost, ponovno umetniškemu delu, ne glede na to, da je navadna stvar, pripisati neko metafiziko, nekaj nadčutnega, celo nadnaravnega. To je bistvo redukcije, ker navadna stvar ne more biti razumljena v moderni, modernistični estetiki, pa tudi še v današnji, recimo buržoazni estetiki, ne, kot blago. Če rečemo navadna stvar, to pomeni seveda v tej estetski redukciji, da je navadna stvar v odnosu do umetniškega dela, ki je nenavadna stvar. To je ta tretji del. Gremo prvi del, Marx, marksizem in estetika. Zdaj, prvo, kar vsi vemo, je, da Marx ni napisal estetike. Rekl je, da pol, ki se bo zmatril do konca s kritiko politične ekonomije, bi se pa tega rad lotil. Vendar niti kritike politične ekonomije ni dokončal, ne? Kje je šele estetika. Celo tisto geslo o estetiki za ameriško enciklopedijo, ki ga je pripravljal, ga ni napisal do konca, pa so pa drugi dokončali. Je pa prebral tega Fischerja, se pravi Heglovega naslednika v estetiki. Estetiko so skušali potem marksisti narediti iz odlomkov in izrezkov. Na eni strani iz Marksa, iz Engelsa, v kasnejših verzah seveda še Lenina, pa še vsak drugi ne, in tako naprej, še ta tretji, recimo, avtoritarni ali avtoritetni lik. Ne. Pa v vsakem primeru Marx in Engels o umetnosti in književnosti je bila Biblija, za katero je celo Lukač napisal predgovor, Lifšic je to zbiral in tako dalje in tako dalje. Druga možnost je bila pa seveda iz lastnih petnih žil razviti estetiko. Teh marksističnih estetik imamo cel pok. Zato obstajajo debele knjige, jaz jih nisem prinesel s sabo, ne, tudi jugoslovanske, bomo kasneje omenili, ki govorijo o estetiki, pa tudi o marksistični estetiki in je možno napisati 300 strani dolgo delo samo o zgodovini marksistične estetike. Ne. Ker seveda vse skupaj tako na prvi pogled pomeni, da so marksisti očitno bolj pogrešali estetiko, kot pa dokončano kritiko politične ekonomije. Zelo malo se jih je lotil tega. Zakaj? Tu je tista točka, na kateri bom jaz malo kasnejše insistiral. Ker so hoteli delati sistem. Bodi si filozofski sistem, bodi si post-heglovski, marksistični, bodi si znanstveni sistem, pozitivistični, vse znanosti in estetika manjka. In tisto, kar manjka, je treba staviti v sistem. In ko vi sestavite sistem, zlasti, če je ta sistem vezan na filozofijo kot filozofski sistem, kar se dogaja v zahodnem marksizmu
20. stoletja, potem vam seveda estetika zelo hitro postane take vrste zakovica, spomnite se kolega Envezorja, ne, ki povezuje sistem v celoto. Jaz v tej logiki filozofije, zakaj estetika postane tako pomembna, tako pri Kantu, kjer je to v tretji kritiki, tisti del tretje kritike, ki omogoča, da Kant lahko razvije razsvetljensko upanje v napredek, da lahko Hegel duha popelje k samemu sebi, njegovemu samorazumevanju, in da lahko Schelling čisto na vrhu filozofije pravi, no tukaj pa filozofija odpove, ampak tisto, česar filozofija ne zmore, to je ta celota, mitska celota, to tukaj pride na pomoč umetnost. Pravi, v filozofiji, če vi filozofsko skrenete, recimo Hegla, kar je bilo v rasizmu najpogostejše, skoraj da nujno pride do posebej pooblaščenega, nujnega mesta estetike. Estetika postane nujna, zato, ker na metafizični način rešuje problem esteze, čutnosti in zaznave. Delati sistem ima za sabo na začetku, pred zahodnim marksizmom, ki se začne po prvi svetovni vojni, in kot vemo, pa je Anderson to pravi, zahodni marksizem so intelektualci, ki niso več povezani z gibanji strankami, ampak so neodvisni, ne? Ampak pred tem je že nastal sistem, v katerem je estetika manjkala in so že skušali jo razvijati. Ne? To je sistem ortodoksije. Ortodoksije druge internacionale. Ne? Sistem torej potrebuje ortodoksija, pravovernost. Marksizem se razvije kot pravovernost. Gibanja stranke socialne demokracije kot tisto, kar določa socialno demokracijo, med drugim tudi v tem, da lahko vse druge na koncu izključuje. Anarhiste na eni strani in revizioniste na drugi strani. Se to vas sigurno spominja na procese, ki potekajo še danes. In ko pride po prvi svetovni vojni Diamat kot sistematična filozofija, teorija marksizma s svojim histomatom kot družbenim znanstvenim sistemom znotraj naravoslovnega diamatskega, je to seveda neka nova ortodoksija, za katero se ne moramo čisto odločiti, če gledamo nazaj, kako je bilo zno, ne glede na to, da so se morali tega čisto vsi učiti. Vsakdo v teh režimih in sistemih. A temu lahko rečemo, da je to marksistična hegemonija, ta ortodoksija, ta druga sovjetska, ali je kar imperialna. Ne pa kar samo hegemona. No, to ni pomembno. Jaz sem zdaj omejil na Jugoslavijo. Jugoslavijo potem, ko gre leta 1948 lastno pot, ko ukine za svoje področje veljavnost diamata, in z Blejsko konferenco filozofov vzpostavi pravzaprav nek nov filozofski marksizem, ki pa je bil za razliko od zahodnega marksizma, takrat že formiranega, mnogo bolj političen, politiziran in seveda povezan z dejanskimi političnimi tokovi. Zdaj, česar je na eni strani aktivističen v svojih predlogih, recimo v reviji Praksis, kateri se bomo predvsem posvetili sicer na kratko. Po drugi strani pa zato ves čas v nevarnosti, da ga bo vladajoča ortodoksija odrinila na stran, kot se s Praksisem na koncu tudi zgodilo. Poglejmo si torej ljudi, ki sodijo v sredico Praksisa, slike od Milana Damjanoviča nisem našel, to je Sreten Petrovič, pa Danko Grnič. Danko Grnič je v letih 74 do 79 napisal v štirih knjigah knjigo estetika, delo estetika, ki je rekapitulacija zgodovine estetskih idej, estetike kot filozofske discipline, vendar na osnovi izhodišča, ki ga on takoj na začetku odpre, to je 11. teza v Feuerbachu. Estetiko je treba povedati njeno zgodovino v skladu s tem, da se mora na koncu ukint z vso filozofijo vred, se mora realizirati v praksi. To je ta praksis.
ker se mora realizirati v praksi, je treba smrt estetskega, konec estetike hegelovski, razumeti pravzaprav kot prehod v življenje. Ampak ta prehod estetskega v življenje se lahko zgodi samo kot slovo oddanih pogojev sveta. Kot slovo oddanih pogojev sveta. Zgodi se lahko torej samo prevratno glede na dane pogoje sveta. Treba iti on stran, beyond bi rekla angleško, son v stranu, pravi Grlič, estetike, čez. Drugi projekt Sretena Petroviča, takole debela, kritika estetskega uma, tipični naslov. Iz leta 1979, takrat, ko Grlič odkonča svoje tekste, se postavi na metaestetsko pozicijo. Vzame vso estetiko, predvsem pa vso marksistično estetiko, ki je vsa se razvijala v pravo smer, vendar do konca ni prišla. Zato, ker ni uspela stopiti na metaestetsko pozicijo. In ker je bila konstitutivna, ker pomeni, da je htela ustvariti disciplinarno in disciplinirano principijelno marksistično estetiko. Mi smo rekli sistemsko, recimo. Ne? To ima on v misli. In razvila tri principe. Mimesis, prvi. Poezis, naslednji korak. Estetika čutnega, na koncu. To je razvoj marksistične estetike, ki ponovi razvoj nemške klasične filozofije, vendar tako, kot jo pojmuje Sreten Petrovič, kjer je Hegel na sredi, Schelling pa na koncu. Ker ni samo kronološko točno, ampak po mnenju Sretena Petroviča je ta Schellingova abdikacija filozofskega sistema tik na njegovem koncu in prepustitev nadaljnega ne več filozofiranja estetiki in umetnosti, mitskemu mišljenju, je to tisto, kar je na nek način značilno tudi za marksistično estetiko, je ti zaključek marksistične estetike je Marcusejeva estetika. Ta je že z eno nogo postmarksistična, pravi Sreten Petrovič leta 1979. Marksistična estetika je lahko le kritika estetskega uma. Pri čemer je treba povedati, da je ta zastavitev Sretena Petroviča potem v 80-ih letih korak za korakom odpeljala v nacionalistično mistiko in mitologijo. Ne samo politično na Miloševičevo stran, ampak v tekste, ki so na koncu pripeljali pravzaprav tja, kjer se lahko srečata z Micičem, avtorjem, tisti, ki je zdaj v Zenit, rekla o balkanskem barbarogenju. Tretji Milan Damjanovič je sparil marksistično in fenomenološko filozofijo v verzi Helmuta Plesnerja, sicer biologa, znanstvenika in filozofa, fenomenologa, da bi razrešil vprašanje posredovane neposredovanosti, zelo tega stika med živim bitjem in okoljem, tega prežemanja živega bitja z okoljem, zlasti se na ravni človeškega bitja. In zato mu estetika postane estezika, kjer prevzame ime, ki ga je dal Paul Valéry, oziroma esteziologija Helmuta Plesnerja pomeni mu točno to raziskovanje tega stika. Študij umetnosti zato postane znotraj tega poseben tip produktivne akcije oziroma prakse. Tudi on je končal kot nacionalist, ni pa uspel toliko napisati, ker je prekmalo umrl. Kaj je tu skupnega? In to je značilno bilo tudi za veliko večino drugih relativno bolj vulgarnih estetik, ki so samo povzdigovale prehod umetnosti v življenje, tako da gre v tovarniške hale, ne, in tako dalje. Skratka, vso to včasih prolet kultovsko, včasih zahodno kultur tregersko, kulturno politiko, utemeljevanje te politike tudi delovalo v estetiki. V vsakem primeru je tu skupno preseganje oziroma ukinitev estetike ali onkraj estetike. Formiranje nove estetike čez estetiko, kot estetiko in esteziologijo. To gre pa potem v različne smeri, mi smo te tri navedli, ki se mi zdijo temeljne. Vsi grejo v območje čutnega in občutljivega in ne v umetnost kot ideologijo. Umetnost za njih, nobenega od teh treh, ni ideologija, ampak je praksis. Tudi umetnost je praksis. Umetnost sama je že sestop v življenje. Ker če filozof reče, da bo sestop v življenje po 11. tezi, to malo sumimo, da to ne bo čist res.
umetnik se pa zdi zelo prepričljiv, da bo se stopal v življenje, zlasti če to rečete že konc 70-ih, začetek 80-ih let vseh teh sodobnih umetniških aktivističnih praksah. Na eni strani imamo potem izven teh treh neko frazersko razvijanje te ideje se stopa med ljudi v vsakdanje življenje in tako dalje. Pak na drugi strani imamo pa seveda tudi pri praksisu, pa še pri marsi kakšnem drugem, subverzivnem, če mu tako rečemo, mišljenju, seveda zahtevo, čisto politično zahtevo, ne, da se za razvoj nove kulture samoupravljanja partija mora odreči svoji vodilni vlogi. Včasih je to napisano direktno, včasih pa med vrsticami, ampak to je vse povezano s temi estetskimi pristopi in pristopi k filozofiji sploh. Brez stika z jugoslovansko marksistično estetiko, pač pa z Adolfom Sančezom Vaskezem, je razvila Katja Mandó, ki Sančez Vaskez je živel od 1915 do 2011, orn 90-ta leta, Katja Mandó. Katja Mandó je izhajala iz marksističnih izhodišč, je to šolo skozi dala, ona je učenka Adolfa Sančeza Vaskega, oba sem odbadla sta na mehiški univerzi, Universidad Autónoma, tista, ki se je ustanovil kot odškodnino za poboj študentov leta 1968. Esteza je proces, v katerega so upotegneni subjekti kot živa bitja, brez tega niso živa. Živa bitja pa so vedno odprta do sveta, kar pomeni, da oddajajo in sprejemanjo. Spet smo tam pri tej enaki zasnovi kot pri temelju teh treh slovanskih estetikov, kjer je estetsko posledica zmožnosti živega bitja, da čuti in se na čutenje odziva z občutji, čustvi, ugodi in neugodi. Zdaj, priti do estetike, onkraj estetike, kot ukinitve estetike v praksi, ki pa zdaj tu pomeni res upor danim okoličinam sveta, tako kot pri naših teh praksisovcih, ne pa uno estetiko vsakdanjega življenja, ki sem pravi, umetnost ne gre ven iz sveta, umetnost ne se sprehaja med ljudmi, po cesti ne ustvarja in tako dalje, ne? Ampak gre za dejansko vlogo umetnosti pri prevratu, v prevratu. Treba priti do estetike, onkraj estetike kot esteze, ki jo ima sleherno živo bitje kot čutno občutenski presežek golega informacijsko-spoznavnega procesa z okoljem, prav mora priti do točke, kjer bi bilo treba šele začeti, po mojem mnenju. Ta splošna esteza, ne, lastna vsem živim bitjem, na poseben način lastna ljudem, tudi skozi njihovo zgodovino in tako dalje, to je nekaj, kar je treba šele naprej razviti. Se pravi, to, kar je do zdaj nastalo kot estetika vsakdanjega življenja ali esteziologija ali esteza vnotraj marksizma, ni zadostno. Oziroma, če zaključim s tem delom, če je marksizem poskus gradnje znanstvenega in ali filozofskega sistema na Marksovi in časih bolj primerni za to Engelsovi osnovi, ne? Potem potrebuje take vrste estetike, ki se kot del pazla prilegajo ostalim delom sistema. Če pa je marksizem metoda, ki kaže na prakso in to na revolucionarno prakso, prevratno prakso, potem ne more biti marksističnega sistema vseh znanosti in vrednosti. Sistem je samoumevno usmerjen k ortodoksiji. Potem pa ni potrebe po sistematični estetiki, esteziki ali esteziologiji, ki jo skušajo tudi ti, Katja Mandó, moja kolegica, zdaj šla v penzijo, jaz tudi, skušajo razviti. V tem primeru, če marksizem ni mogoče misliti kot sistem, iz njegove lastne logike, iz logike Marksove, potem seveda lahko estetsko komponento revolucionarne teorije, revolucionarne prakse začnemo brez ortodoksnih in sistematičnih ambicij. Raziskovati tam, kjer je Marksova izhodiščna postaja. Ne pri Schillerju, estetski vzgoji človeka na marksistični način, tega je ogromno v marksistični estetiki. Ne pri Schellingu, romantično pojmovanje, ampak pri Marksu sam. In to ne v zbirki izrezkov,
kaj je vedel vse o svetovni umetnosti ali pa pri takih knjigih, ki vse to pregleda, prebere in pokomentira kot je primer, kaj je Marx vse vedel o umetnosti in književnosti, kaj je vse uporabljal, metafore, primere in tako naprej v svojih tekstih, pa pa še tisti tri odlomke, ki se vpraša, pa naj naredim z umetnostjo. Ne? Ampak je treba začeti v Kapitalu, še posebej v Kapitalu ena. Kaj ti? Če se ukvarjamo z estezo, in ne gremo v esteziologijo in tako dalje, ne, v estetiko, ampak gremo v politično ekonomijo in kritiko politične ekonomije, naletimo na stik živega bitja z okoljem, na estezo pod pogojem kapitala in kapitalizma. To je ena centralnih tem kapitala. Vleče se kot rdeča nit skozi ves kapital. Ponavadi to beremo kot neko Marksovo metaforiko, ne, in pač njegov način zelo žmohtnega izražanja in tako dalje, ampak pravzaprav je ves čas za to, da nam Marx hoče nekaj dopovedati o tem, kako kapital deluje v naši aesthesis, v estezi. In seveda, hkrati se v tej kritiki politične ekonomije še bolj jasno vidi, da na Marksovih izhodiščih ni mogoče razviti kritične estetike, ki bila del nekega sistema in bi sama tudi htela biti sistematična, ampak je možno razviti samo kritiko estetike. Gremo korak naprej. Esteza in kapital. Jaz ne bom zdaj vseh teh stvari bral iz Marksa, jih je ogromno. Ne? Če greste brat, lahko bi enemu dal seminarsko nalogo ali pa diplomsko nalogo, poberte iz Kapitala ena samo, vse tisto, kar se tiče načina čutnega nastopanja in zaznave, ki jih sproža kapital. Ne samo tisto, kar Henrik in tako naprej razlaga, tega je cel pok. Ampak dovolj je, da rečemo, da v družbah, v katerih prevladuje blagovna produkcija, estezo, torej čutnost in zaznavo socialnega okolja, stika z okoljem, izmenjavo z okoljem, oblikujeta dve specifično tipični izobličenji, ki ju Marx neprestano ponavlja, fetišizem bolj na začetku, mistifikacijo pa skozi celo pot vseh treh knjig Kapitala, čeprav vemo, da ta tretja in tako naprej, prvi je pravzaprav najkasnejša redakcija, ne? Univesta, prejšnji zlasti tretja na koncu, je starejša od Kapitala ena. V sistemu Kapitala mize zres plešejo, to se neprestano ponavlja. Blagovni fetišizem, toliko je bilo o tem povedan, da ne bom zdaj ga razlagal, ne vem kaj počel, razlag je itak 500, ampak meni se ne bi zračil na taj zazimnih, überzimnih zdenk. Čutno, nadčutna stvar. Vsi vemo, nekaj čutnega se pojavlja sicer v čutni, nekaj nadčutnega se pojavlja v čutni formi in nekaj čutnega je pojavlja nadčutnega in tako naprej, ampak ta izraz je pomemben še po drugi plan. Če gremo gledati zgodovino estetike modernega časa, bomo videli, da je zimnih in brezimnih zdink definicija umetniškega dela, ki se stavlja. Enkrat prav s takimi formulacijami, drugič malo z različnimi, ampak definicija umetniškega dela je, da je to čutno nadčutna stvar. In te definicije ne obeži niti sodobna estetika, niti estetika postmodernizma pri Arturju Dantu in tako dalje, narobe, še posebej jo podčrtava. Se pravi, če drugega ne, najdemo tu nek stik in analogijo med blagovnim fetišizmom in umetniškim delom modernističnega tipa. Umetniškemu delu ni treba, da bi postalo blago. Čeprav je blago že od pamti veka, ko še ni bilo kapitala in kapitalizma v tej obliki sodobni. Umetniško delo je že bilo blago, poleg tega pa mu ni treba, da bi postalo blago, da bi postalo fetiš s tem, kar je postalo blago. Umetniško delo je v modernizmu že po definiciji fetišizirano. Ko se pojavi kot blago, je pravzaprav dvakrat fetišizirano. To, da gre v blagovnem fetišizmu za fetišizirano pojavljanje družbenega karakterja dela za kapital, je po Marksu objektivna karakteristika proizvodov dela. To Mihail Henrich neprestano ponavlja v svoji knjigi, tako da jaz tega ne bom zdaj posebej nadaljno razlagal. In zaradi tega, kot veste, tudi zavrača prevajanje fetišizma iz Kapitala 1 v odtujito iz pariških rokopisov.
tudi s tem se ne bom pretirano ukvarjal, se pa strinjam z Marksom, da je anatomija človeka ključ za anatomijo opice, torej kapital je ena ključ za anatomijo pariških rokopisov. Sprav fetišizem je ključ za razumevanje odtujitve, ne pa obratno. To je pač moj pristop. Ne glede na to se pa nadčutno pojavlja kot čutna stvar objekt, fetiš, ker je družbeni odnos med ljudmi prešel v nadčutno. Raztelešenje tega družbenega odnosa in potem njegovo ponovno utelešenje, ki je fetišistično utelešenje. In ta proces, ki ga Marx opisuje sicer v Kapitalu, bi lahko skoraj da stav za stavko prevedel, vtaknel noter umetniško delo na mest blaga, pa bi prišli do stavko, ki bi natančno držali in povzdigovali umetnost in umetniško delo. Kritika tudi politične ekonomije ni pot v sistem vseh vednosti. Kritika je tu zato, da tisto, kar se pojavlja objektivno kot sistem, namreč sistem kapitala, in se zato pojavlja analogno umetnini. Umetnina je namreč po definiciji, to pa že pred modernizmom, nekaj, kar je tako popolno zaokroženo, da se mu ne da ničesar dodati in ničesar odvzeti. To je sistem. Sistematična popolnost je umetnina. In to je seveda sistem kapitala, ki si pripisuje sistematično popolnost. Marksovo raziskovanje, vloga kritike je seveda v tem, da prikaže kapital kot nesistem, kot ustroj, ki vodi k samodestrukciji. Kot nekaj, kar ne deluje tako, da se mu ne bi dalo ničesar dodati, ničesar odzeti. Narobe, stalno ruši samega sebe. Mino bi lahko rekli, da je esteza kapitala ptolomejska. Ne gre za to, da je napačna. Kapital je objektivno življenjski svet družbene individualne čutnosti zaznave. In kot vemo iz ptolomejske literature, se da z tega stališča, ko si potopljen v ta svet, pojasni se da vsa gibanja in vse dogodke, da se vse pojasniti. Iz njega samega, par lui men. Samo vedno bolj zapleteno postaja to pojasnjevanje. Vedno bolj je treba štrikati na vse strani, vedno bolj je treba pozicijo kapitala v različnih njegovih premenah, cirkulacijah in tako dalje, pojasnjevati z čudnimi, čudaškimi in tudi metafizičnimi prijemi. Ampak vse se da pojasniti in celo izračunati. Esteza kritike politične ekonomije ali esteza kritike nasploh ruši, je kopernikanski obrat v to metafizično zapletenost, lahko bi rekli mirno s Hegelom, ruši čutno svetenje ideje kapitala. Ruši čutno svetenje ideje kapitala. Druga oznaka je mistifikacija, tudi za mistifikacijo, ima Marx seveda celo vrsto citatov, ki jih jaz zdaj ne bom bral, sem pa z rdečim počrtal tisto, kjer Marx govori ves čas o estezi, o skritosti, dostopnosti in nedostopnosti, o vidnem in nevidnem v tem procesu. In tukaj seveda še ena definicija modernistične umetnine, že stara, ampak najmočneje je zaslovela po drugi svetovni vojni. Umetniško delo je prikazovanje nevidnega v vidnem. Mistifikacija je vsa povezana na to nadaljne, ravno na kapital, ne samo na čisto blagovno formo, ki vemo, da ni lastna samo kapitalistični produkciji, ampak je vezana na menjavo med kapitalom in delom in mistifikacija izvira iz te menjave, iz tega načina, kako ta menjava deluje in ta menjava na koncu proizvede trinitarno formulo. In ta trinitarna formula, ta formula kapital, profit, zemlja, zemljiška renta, delo, mzda, to je trinitarna oblika, ki obsega vse skrivnosti sem pozabil rdeče označati, družbenega produkcijskega procesa, da se jo pa reducirati na kapital obresti, zemlja, zemljiška renta in delo mzda. Zakaj? Zato, ker mora vulgarna politična ekonomija, ki jo Marx prav tu posebej napada, mora pokazati, da kapitalist dobi svojo mzdo. Njegov profit je mzda. Je njegov zaslužek zato, ker se je žrtvoval, organiziral, urejal, menedžiral in tako dalje in ne sodi pod prirastek, pod prirastek sodijo obresti, ki jih kapital prinaša.
Prav, tu sta dve verziji. In zdaj Mark zelo dobro ugotavlja, da tukaj nekaj smrdi. V čem je mistifikacija? Ti trije, kapital, zemlja, pa delo, bi morali imeti nekaj skupnega. En skupen princip, eno skupno načelo. Da bi lahko prišli v tako formulo. Toda tega skupnega načela ni nikjer. Do drugega so približno v takem razmerju kot notarske pristojbine, pesa in glasba. Nimajo nič skupnega. Ne? Zemlja sama po sebi ničesar ne proizvaja. Proizvaja obdelovanje, kultiviranje zemlje in tako dalje. Vse to bomo spustili. Najpomembnejši je ta gola prikazen delo. Delo je gola prikazen, ki ni nič drugega kot abstrakcija in kot takšno sploh ne obstaja. Ali pa če vzamemo tisto, kar z njim mislimo, človekovo produktivno dejavnost sploh, ki mu mogoče menjavati snov z naravo, ki pa nima ne le nobene družbeno določene oblike in značaja, mora reči celo svojem zgolj naravnem bitju, neodvisno od družbe, odtrgano od vsake družbe in tako dalje. Skratka, delo kot tako je gola prikazen. Delu ne pripada mzda. Mzda seveda pripada delovni sili, to pa nekaj čisto drugega. Zato ta preobrat strga dela v proizvodno, kamor se delavec podaja tako kot tisti, ki nosi lastno kožo na prodaj in ne more pričakovati nič drugega kakor strojenje. Ta prehod je seveda tu odločilen. In cena dela je prav tako iracionalna kakor rumen logaritem in tako dalje. In vsem trem se zdi, z delovcem vred, kapital, zemljiško lastniško zemlja in delovcev delovna sila kot vir specifičnih dohodkov, profita, zemljiške rente in mzde. Spravi, zdi se jim tak objektivno. To ni izmislek iz interesa. To ni napačna zavest. To je sprevrnena zavest sprevrnenega sveta. Svet je objektivno sprevrnen. Zato se kaže v naši estezi v popačeni obliki. No, jaz ne bom zdaj tega naprej vsega bral, vsekakor je treba pa prebrati to, da bi bila vsaka znanost odveč, če bi se vidna oblika in bistvo stvari neposredno skladali. In to, kar razlaga vulgarna ekonomija, je to za samo tolmači predstave v mešanske produkcijske odnose ujetih agentov. Nekaj zelo podobnega, kot počenja estetika s povzdigovanjem umetniškega dela v njegovo metafizično veličino. Demistifikacija se mora torej lotiti očitnega, objektivnega, čutno nazornega okolja, v katerem je trinitarna formula vzoru nekaj naravnega. Ne mislim pa tu razvijati kritike politične ekonomije, seveda, zato bodi to dovolj. Da se pa ogromno tega prebrati, najlepše je ta Monsieur le Capital in Madame la Terre. To se jemlje kot metafora pri Marksu, ampak pri Marksu so metafore v izrazito kritični funkciji, teoretski funkciji. Te metafore razbijajo sistem, ortodoksijo kapitala in hkrati seveda vzpostavljajo tisti pogled, ki omogoči dejansko, da se vidi tisto, kar se na ravni objektivne utopljenosti agentov v sam svet ne vidi, kar se zdi. Skratka, marksistična estetika kot esteziologija ali kot estezika vsakdanjega življenja ne sme začeti niti z modernistično formo umetniškega dela, ki tudi sama sodi k označeni sferi mistifikacije, v kateri se akterji umetniških procesov seveda počutijo kot doma, niti ne sme začeti z nej na prvi pogled nasprotno formo estetike vsakdanjega življenja. Ta meri preprosto na menjavo med živim bitjem in okoljem, ali ožje na tisti moment te izmenjave, ki vzbuja občutke ugodja ali neugodja. Zgodovinsko-materialistični vstop v estetike je vstop skozi estezo kapitala, torej skozi fetišizem in mistifikacijo kot naravno aestezis, čutnost in zaznavo, v kateri se vsa sprevržena družbena razmerja pojavljajo v spreverženih pojavnostih, videzih in predstavah.
Marksistična estetika vsakdanjega življenja, estezika ali esteziologija, je lahko le kritika esteze kapitala, ne pa kritična estetika, ki nadomešča reducirano modernistično estetiko kot filozofijo umetnosti, z razširjeno estetiko, z estetiko onkraj estetike kot estetiko vsakdanjega življenja. Ko se zdaj lotiti umetnosti, samo na kratko. Za začetek bom dal, tako kot sem dal tako ukujenju vzorja, angleškega umetnika Davea Beecha, ki se je kar nekaj let ukvarjal s tem, kakšne vrste produkcija v kapitalizmu je umetnost. Art and Value, naslov te relativne debele knjige, ki je predelo celotno politično ekonomijo od klasične do sodobne, se je izjasnil, da tukaj se ne da ničesar razumeti, če ne gremo k Marksu. Hrati pa v vseh teh političnih ekonomijah, poleg Marksove kritike politične ekonomije, odkril, da je umetnost izjema v kapitalizmu, da ne more vsaj do konca ne postati kapitalistična produkcija. Če bo čas, bomo pol tudi en odlomek prebrali, ki vam bo pokazal, kaj misli s to izjemo. Ampak gremo najprej zdaj tam, kjer najdemo politično v manifestu izjavo. Buržoazija je smela svetliški si. Z pesnika. Da je pesnik tu zastopnik umetnikov ali ni, je seveda lahko vprašanje, ne? A je poezis simbol celotne umetnosti ali ne. Ampak v vsakem primeru je tu zdaj en paradoks. Paradoks ni protislovje, paradoks je lažno nasprotno. Ravno moderni čas, kapitalistični, buržoazna civilizacija, povzdigne umetnost v svetniško delovanje in pripiše metafizični pomen in moč umetniškega dela. Marks pa pravi, da z tega poklica sname ta svetniški si. To je zdaj vprašanje, kako in zakaj. Zakaj to, ta paradoksna pozicija. Umetnost je postala posvečen in vzvišen poklic. Nezainteresirano, samo smotrno, avtonomno upravilo Madona. 19. stoletje na tem insistira, pa najde oporo v Kantu. Torej šele in ravno z nastopom buržoazije. Kaj ta posvetitev? Torej, toliko tega nastopa buržoazije, ki je potreboval osvoboditev ljudi od feudalnih vezi, jih odtrgal od zemlje in cehovskih kolektivov, s tem ustvaril vse to, kar imamo kot rezultat prvotne akumulacije in tako dalje. Ampak hkrati je pa v tem procesu tudi šele nastal sodobni pojem in sodobna institucija umetnosti. 1747 prva definicija moderne umetnosti s polno redukcijo, 1735 prva omemba estetike kot nove sistematične discipline filozofije. Ampak kaj je pravzaprav gnalo ta proces v odnosu do nekaterih dejavnosti, ki se jih ni dalo preprosto industrializirati ali vsaj spraviti v neko manufakturo, čeprav so bile to manufakturne dejavnosti že pred tem. Kaj je ta preostanek, višek, ki je dobil ime umetnosti. Zakaj? Po eni strani obvladuje konc 17. vsekakor pa 18. stoletje razsvetljenstvo strah pred novonastalimi svobodnimi množicami, ki niso več vezane na gospodarja, na zemljo in tako dalje. Kaj vse utegnejo te množice počet, hrati pa brez njih ne moramo? Kako jih bomo na nek način držali na tisti ravni, ki bo onemogočala razpad sistema. Tukaj ne gre več niti za staro pravdo, kmetsko, ki bi to omogočala, niti za trdna pravila mestnega rokodelskega dela in življenja. Zato je potrebna nova vzgoja v novi moralnosti in tu razumejo razsvetljenci, še posebej francoski, ampak Schiller tudi, vsi po vrsti umetnost, kot tisti nov tip spektaklov, ki bo ljudi uvajal v igrivo svobodo, v kateri ne bo nič moralno napačnega se zgode.
ja, temu rečemo hegemonija ali pastoralna moč, konc koncev vseh njih. Ampak definicije bomo prebrali zelo jasno v 17. še posebej po 18. stoletju. Po drugi plati pa buržoazija mora nadomestiti dvorno umetnost, fino umetnost predhodnega obdobja, ki jo je sama dolg časa posnemala kot fino življenje, z nečem, kar je fina svobodna umetnost za fine svobodne ljudi. Mora povzdigniti svojo umetnost. Kar zelo jasno, nekateri tudi kritično in historično pojasnujejo. Chris Taylor, Tartakiewicz, Bürger in še posebej seveda Bourdieu. Moderna umetnost, taka kot je, je posledica teh dveh procesov, ki vzpostavita na eni strani pokroviteljsko skrb za civiliziranje, kulturiranje svobodnih, nevezanih individuov in hegemonijo elitne, visoke kulture. In da gremo k koncu. Estetski modernizem, boste zdržali še do konca, se smo začeli v osmih, ne, praktično. Umetniški modernizem, tolikrat napaden od avantgarde, od postmodernizma, delno tudi od sodobne umetnosti in tako naprej, se je izkazal za mnogo bolj trdovratnega, kot se je zdelo sprva. Ne avantgarda, ne postmodernizem mu nista mogla doživeti. Niti ukinite avtonomije umetnosti, deklarirana, ni mogla ukiniti. Avantgarda je institucijo umetnosti napadla, zapustila, vsa življenje, šla življenje, da bi ga revolucionirala, na koncu je sama končala v instituciji. Postmodernizem se je izkazal, da je modernizem po modernizmu. Kot danes pišejo teoretiki. Ne? Medtem so probali s postmodernizmom in tako dalje, da bomo z vseh tih štosov razlagali. Na tej poti 20. stoletja se dogaja že omenjena transsubstancijacija, koliko pri maši, ki bom ne greste kdaj k maši, ne? Transsubstancijacijo treba videti, ker je to vzor pojava umetniškega dela, tudi v teoretskem pomenu besede. Kako se zgodi ta sprememba navadne stvari v umetniško delo? Evo ga, vodomet, Duchamp, navadna stvar, nič spremenjena, sem podpisal, se je gor pa obrnil, je, tako da ni več pisoar, ampak je vodomet. Ne frica, ne šprica noter, ampak ven. To in drug tak primer, tako rekoč dokončen, Andy Warhol Brillo Boxes, ki ga je Artur Danto furt na furt uporabil. Nekakšen sklep naredi Artur Danto iz tega kot postmodernist, izrazit teori, temeljni filozofski, estetski teoretik postmodernist. Pravi, če je ta to umetniško delo Brillo Boxes v vseh karakteristikah, čutno nazornih karakteristikah, povsem enako navadni škatli za Milo Brillo, potem razlika med navadno stvarjo in umetniškim delom ne more biti nekaj čutnega, ampak je nujno nekaj nadčutnega. S tem je v tem pristopu ohranjena definicija umetniškega dela kot nadčutnega. In gesta, s katerim iz nečesa popolnoma navadnega nastane umetniško delo, postane transsubstancijacijska gesta estetske maše. Čudež. Ker hrati tudi velja, da nobena navadna škatla Brillo Boxes ne more veljati za umetniško delo. Če jo komu prodate po ceni Andyja Warhola, vas bojo zaprli. Ne delajo jih več, hvala Bogu, so spremenili dizajn par let nazaj. Je pa bilo nekaj ponaredkov, ne? Mislim, da so jih Švedi ali Norvežani, so jih je 150 prodali po svetu. Ne? Zdaj, to razliko na ta način postaviti, ne? Hrati treba temu dodati, no, to je ta zdaj Dantov citat, ne? To see something as art requires something the eye cannot describe. An atmosphere of artistic theory, a knowledge of the history of art, an art world, umetniški svet. Dik je to še bolj zakompliciral. In povedal še eno anekdoto. Recimo, da so v galeriji razstavili tolik in tolik ploščic, čisto navadnih. In seveda, mi, ki smo kultivirani, ne, gremo pa gledamo to, ne,
če smo videli prvi, tega čita gremo, da je to Karl Andrej. Tisti, ki je Ano Mendieto vrgu skozi oken. Niso za to nikoli obsodili, ker mu niso mogli neš dokazati, da bila sama. Pa gremo okrog teh ploščic, ne? Aha, z vsakega kota, tako da gledamo, kaj se kaže drugačna farba. Ker svetloba pada v različnih kotih, mi pa z različnih kotov gledamo. O, to je umetniško delo, okrog katerega se treba gibati. Potem bomo pa videli to neverjetno živost. Teh ploščic, če jih gledamo z različnih koncev in tako dalje. Jaz sem sam en primer navedel, kako nam priporočajo, da je treba to delo gledati in tako naprej. Pa vstopi tam od zadi noter, ne, en vodoinštalater, ne, so ga poklicali skret popraviti, ker je pišan s filmom pisoar, ne. In gre naravnost čez te ploščice. Hej, ti! Čez umetniško delo stopaš. E, to pravi Dik je ta razlika med atmosfero sveta umetnosti in nekom, ki v tej atmosferi ni doma. Samo tisti, ki je doma tej atmosferi, lahko nečemu pripiše umetniškost umetniškega dela. Mora biti ta institucija, pravi Dik. Prav, razlika med navadno stvarjo, ne, in umetniškim delom je pravzaprav, asi butec, asi pa izobražen. To dodatno potrjuje tisto, kar smo prej rekli. Hkrati ima pa seveda sodobna umetnost to nerodno lastnost in s to lastnostjo se posebej ukvarja Aldo Milohnič v svoji knjigi Umetnost v času vladavine prava in kapitala, da so umetniki in umetnice začeli ustvarjati take vrste umetnost, kateri vsakič na novo definirajo, kaj je umetnost. Sami se definirajo, kaj je umetnost. In potem seveda, če definiraš, da je umetnost tvoje lastno ime, name ready made, Janez Janša, Janez Janša in Janez Janša, recimo, ne? Je zdaj veliko vprašanje, kaj je pravzaprav umetniško delo, kaj je pa navadno ime. Ker je v obojni funkciji ves čas, ker so zares spremenili ime. Ne? In tako naprej. In kaj bi zdaj recimo rekli, ne? Kar se ni zgodilo, ne? Če bi še en ta četrti Janez Janša tožil, da se z njega norca dela in so ukradli identiteto in tako naprej. Ne? Kako bi sodišče o tem odločalo, če bi se fantje branili pa rekli, oprostite, mi nismo ukradli identitete, to je umetniško delo. Morate nas, umetniško delo ne podleže tem zakonom. Mi to lahko počnemo. To ni norčevanje iz Janša, znači se lahko norčujejo drugi, to ni problem. Mi se norčujemo z Janša, mi uporabljamo eno umetniško delo. Oni tega niso rekli, oni so rekli, da so dejansko spremenili ime in da je to njihova intimna odločitev in ima nobene zveze z umetniškim delom in umetnostjo. Hvala Bogu vsaj nekaj. Skratka, v sodobni umetnosti imate pojave, znotraj katerih se ta metafizika še težje motovili naprej. Še težje motovili do tega, da povzdigne umetniško delo v neko mistično, fetišistično, zimnih, überzimnih ždink, čutno, nadčutno stvar. Zakaj poteka transubstancijacija tako gladko? Iz vina v kri, recimo in iz kruha v meso. Seveda zato, ker tisto, kar upotegne umetnost vase, ni navadna stvar, ampak je blago. Je celo samo podoba, imidž blaga. Njegova estetska privlačnost, ki je tu zato, da bi omogočila realizacijo tistega, kar je v blagu skritega. Umetniško delo je tu našlo z Dišanom, še bolj pa z Warholom, tisto, po čemer je umetniško delo kot čutno nadčutna stvar, enako navadni stvari, ki je blago. In to, kar upodablja Warhol, je seveda estetska vrednost blaga. Znakovna vrednost, bi rekel zgodni Baudelaire. Ne? Razlikovanje med navadnimi umetnostmi in finimi umetnostmi. No, to je to iz Milohniča. Ne? Umetnik si je prilastil pravico do definiranja umetniškega. To kako lahko pol pravo obravnava avtonomijo umetnosti? Ne more več. Ne? Neka autopoezi se tu ustvarja. Dal sem še en primer Rauschenbergove Poistle. Ne? To so v bistvu pregrinjala za poistvo, pomalala. Ne? Kot bi se tukaj zgodilo kakšno posilstvo, pravi komentar. Ne? Posilstvo blaga nad umetniškim delom. Batejeva definicija je že, da je fina umetnost
nekoristna, zgolj prijetna. In na drugi strani imamo Kanta, ki mora preden vzpostavi to fino umetnost, ki je popolnoma čista, samosmotrna, nezainteresirana, sensus communis in tako dalje, mora najprej, kaj najprej naredi Kant? Najprej loči umetnost od narave, da nima od čebeljih panjev, in od znanosti, ki nam omogoča, da znamo nekaj narediti, k umetnosti pa sodi edino to, kar sicer lahko v podrobnosti poznamo, a zato kljub temu še nimamo tiste spretnosti, da bi to naredili. Znanost nas nauči nekaj narediti, inženirska znanost, umetnost pa, če je še tako pred nami, in podrobnosti poznamo, narediti pa tega ne znamo, to je umetnost. Potem gre pa k tistemu, kar je bistveno. Umetnost se razlikuje od rokodelstva. Umetnost je svobodna, rokodelstvo je mezdna umetnost, Lohnkunst. In potem loči od umetnosti vse, kar kdorkoli počne za mezdo. Na začetku je torej to, da se umetnost loči od mezdnega dela. Zato lahko velja za izjemo v politični ekonomiji. Ker je za začetek že ločena od mezdnega dela. V konceptu, ki ga uporablja tudi politična ekonomija. Mezdno delo, če se umetnost dela za mezdno delo, za mezdo, potem ni umetnost. To je definicija modernistične umetnosti. Zdaj se zelo lahko pokazati, da je izjema v odnosu na kapital, ker nastopa ta predstava umetnika ali umetnice, ki iz samega sebe za samo sebe dela umetnost, tako kot dela narava, pravi Kant. Genij je naravno bitje, ne samo da je naravno bitje, ki mora to delati, kar dela, ampak hrati pojma nima o tem, kaj dela in zakaj. Pa vendar naredi umetnost. Tega se ne da razložiti. Skratka, je celo pri Kantu. Zdaj, da je neke vrste stvarnik. Baumgarten pravi, kvazi faktor sive kreator, kar je definicija Boga, ampak zraven je dano kvazi, kot da bi bil Bog. Tako ustvarja. Tisto, če mu rečemo umetnost, ali točno je meščanska umetnost, oziroma moderna umetnost, je protislovni, mistificirani preostanek transformiranja, ki je tako reducirani umetnosti sicer odredil specifično vzvišeno produkcijsko mesto, vendar predstavlja s tem le specialni del mistifikacije dela. Če bi hteli dodatno podkrepiti stvari, to so zdaj drugi teksti, ki jih pisali, enak proces se dogaja v telesni kulturi. Ko hoče telesna kultura postati kultura za fine ljudi, fina kultura, ko postane šport, ne pa množično razgibavanje, to, kar so delali sokoli, orli in tako dalje, takrat ne samo, da nastopijo seveda trdna in jasna pravila čistega športa, za katerega skrbijo potem asociacije, v katerih starci vladajo mladim, še danes, ampak hrati nastopi zahteva po amaterizmu, ki danes več ne velja. Ta zahteva po amaterizmu bi se zdela protislovna v svojih definicijah, ker nobene definicije materializma v olimpijskem gibanju do njegovega konca 74. leta ni uspelo izdelati take, da bi bila jasna, kaj hoče. Zakaj? Ker se je v resnici htelo doseči to, kot pravi David Young, ki je to študiral, celo to zgodovino. Yet many of those who called themselves gentlemen, in ti so se ukvarjali športom, found it distasteful to compete and to dress with members of the working class. More importantly, they found it difficult to win. They preferred to contend only against one another. They began to form limited membership athletic clubs in order to keep their competitions away from the working class. The amateur rule was an instrument of class warfare. Pravi, tudi ta fini šport, ki se je sicer med tem razširil, dopuščal pristop vseh drugih, kljub rasizmu, šovinizmu in ne vem čemu, kar je bilo na začetku definicije, in razrednim omejitvam, ampak hkrati se da je vstop dovolj samo tistim, ki pristanejo na fini šport.
Potem se je pa odprl seveda za profesionalizem, ampak to je zdaj že druga zgodba. Se pravi, tu so stvari potekale podobno kot pri umetnosti, samo 100 let kasneje. Da zaključim. Fetišizem in mistifikacija fine umetnosti sta neločljiva od umetniškega modernizma in neločljiva od politične ekonomije kapitala, ker predstavljata objektivno okoličino umetnosti v območju kapitalizma. Razmerje med fizično in metafizično razsežnostjo umetniškega dela predstavlja preslikavo razmerja med fizično in metafizično razsežnostjo blaga, ki se ji da pripisati avtentičnost in avtonomijo. Umetniško delo je vse, kar mzdno delo ni. In zato se izloči iz sfere umetnosti vse tisto, kar je koristno, kar se lahko prodaja kot delo. In potem se lahko vedno na koncu gotovimo, da ja, no, vse imamo zdaj filmsko industrijo pa kreativo, ampak tisti, ki se prodaja, tam to ni pravi umetnik. Ne. Pravi umetnik je tisti, seveda, tudi taki tam prodan, ki doma nekaj dela za svoj lastni čef, ne, za svojo lastno dušo. To je umetnost, ono pa ni umetnost. Ne. Industrija ni umetnost. Ne. Ta argument, seveda, bi konec koncev, ne, kolikor je absurden, prav lahko veljal tudi za čevlarja, ne, kolikor bi delal čevle samo za lasten užitek. In v tem smislu seveda mislim, da je demistifikacija umetnosti nujna in to skozi Marksa, skozi kapital, skozi skozi kapitalu, in tudi skozi analizo, ki je zdaj si na široko počel prvotne akumulacije kapitala. Nisem tega počel zaradi tega, ker je Maja Breznik pravzaprav večji del tega že obdelala. Ne, kako to poteka od renesanse naprej, to povzdigovanje umetniškega dela, iz kakšnih politično-ekonomskih razlogov nastane ta mistifikacija umetnosti, umetniškega dela in umetnika. Hvala lepa, sem pripravljen tudi na kakšno razpravo, če imate kakšno vprašanje ali pa ugovarjanje. Vprašanja, preden se zahvalim, ne, da ni nobenega vprašanja. Bi še eno stvar dodal, ker sem za njo mislil, da sred predavanja ni časa, ki pa presega temo predavanja. To je ta problem odtujitve. Ne. Vi imate zlasti vrh 60-ta, začetek 70-ih let. Začenja se pa seveda že pri Lukaču, ne, zgodovina in razredna zavest in tako dalje. Imate to odtujitev kot najbolj generalni temeljni pojem Marksa in marksizma. In zdaj seveda tukaj vprašanje, kaj tu početi zdaj s fetišizmom, mistifikacijo, ki na nek način zvenita kot nek prevod odtujitve iz mladega Marksa v poznega. Sej ne, da bil to naš problem, to je bil problem zahodnega marksizma pa humanističnega marksizma, kakršnega smo imeli, ko ste videli tudi pri nas v Jugoslaviji. Ampak seveda, tukaj je treba zdaj, najprej prva črta, ki je treba potegati, jaz sem kot učenc debenjaka, da ne boste mislili, da kaj zdaj genialnega govorim iz sebe, ne, da potem črto med odtujitvijo in pa upredmetanjem in povnanjenjem. Upredmetanje in povnanjenje je bistveni način bivanja živega bitja nasploh in človeka še posebej. To ni odtujitev. S tem nisi nekaj odtujil sebi. Ali pa bi moral reči, da je odtujevanje samem v sebi naša neprestana usoda, ker smo živi. Življenje je, da nekaj daješ od sebe in nekaj tujega sprejemaš. Zdaj, tu ne gre za to. In drugi del, pomemben iz Hegla, tisto, kar je bistvo, ni na začetku, ampak je na koncu procesa. Tisto, od česar smo odtujeni, se razodtujišele na koncu. Pred tem ni avtentičnosti. Avtentičnost ni za začetku procesa. Na začetku procesa je odtujitev.
Če pa seveda hočemo natančne ponazoriti to, kjer se jaz do neke mere strinjam z to trditvijo, ne vlačite odtujitve v tolmačenje fetišizma in mistifikacije. Kapital ena dejansko nima teh izrazov, ki bi nas povezali, recimo s pariškimi rokopisi z odtujitvenimi vprašanji. Kapital tri pa še ima, ne? Tudi ob trinitarni formuli se pojavljajo izrazi povezani z odtujitvijo in tudi s pariškimi rokopisi. Je pa bil kapital ena, kot sem že rekel, redigiran do konca, kasneje, vsaj držalo ne bi to, v teh rekonstrukcijah, kapital tri je pa mlajši. Ampak bolj pomembno je to, da Marx v kapitalu ena govori o tem, da koketira s Hegelom. Tako je na začetku. Zato, ker sem njegov učenec. Zakaj? Ja. Sej ni boljšega koketiranja s Hegelom, če začneš ukvarjati z odtujitvijo. Ne? Če odtujitev uporabiš kot izraz, ne? Magari z dodatkom, kot bi rekel temu Hegel. Pa vendar tega ne počne. Se pravi, koketira s Hegelom nekje drugje in drugačen način. Najpomembnejše se mi pa zdi, zato da razumemo fetišizem in mistifikacijo kot nadgraditev problema odtujitve iz pariških rokopisov, skratka, da ne beremo pariške rokopise kot tisto, kar nam bo razložilo fetišizem in mistifikacijo, ampak obratno, fetišizem in mistifikacija nam tega ne razloži, kaj je tisto, kar je pomembno v pariških rokopisih za nas, je pa seveda, da v pariških rokopisih Marx operira z odtujitvijo lahko zato, ker jo celo nasloni na izraz, na koncept generičnega bistva človeka. Generičnega bistva človeka v kapitalu ne samo, da ga ni kot izraza, sploh se ga ne da noter. Zrim, če ga damo noter, sesujemo kritiko. Tudi njeno bistvo. Človek nima vnaprej danega rodnega bistva. In v tem smislu seveda je verjetno treba sprejeti, da ne moramo razlagati kapital s pariškimi rokopisi, eventuelno lahko počnemo obratno. Mislim, da k temu zraven sodi tudi tisto, česar nisem tu navajal, ker je bilo predolgo, ker Marx v kritiki uporabe dela kot generičnega pojma človeka izpelje v kritiki gotskega programa. Ampak na to nisem šel, ne, ker je to seveda zdaj še ena čist posebna tema. Eto. A zdaj to spodbudili? Ja, prosim. Vprašanje ste imel vredno malo zmedeno zastavo, ampak... Vprašanje ste imel odgovor. Govorili ste o tem, da je sama esteza, kar še danes popolnoma naddeterminirana z kapitalističnim produkcijskim načinom oziroma z kapitalističnim družbenim sistemom. In me pa zanima, kakšno vlogo ima potem, kakšno funkcijo ima kot samo umetnost v razrednem boju. Potem pač sam začetek razrednega boja samo po sebi mora biti umetniški, a je pač sam proces revolucije v bistvu umetniško delo. Pač ravno zaradi tega, ker gre za prevratno prakso, za bistvu realizacijo prevratne prakse pač znotraj obstoječega zmetniki. Jaz lahko toliko dovolim na to vprašanje. Če vzamemo, da kapitalizem s kapitalom ni sistem, ki se mu je dani česar dodati in česar odzeti, tako popolnije, potem enako velja, kot ste rekel, tudi za modernistični pojem umetnosti. Kar pomeni, da za oba velja, da nosita v sebi kal lastne destrukcije, možnosti lastne destrukcije. In mislim, da je Benjamin na nek način v avtorju kot proizvajalcu, kjer govori o tem vprašanju, kaj je vloga umetnosti v razrednem boju, mislim natančno na to, da vloga umetnosti v razrednem boju ni to, da si odzunej. Seveda lahko to tudi počnemo, se imam ben problem, se smo tudi sobo slikarji. Ne? Na mala rdečo barvo, ne? Pa rdečo zvezdo, ne? Tako recimo, kot ta mapsak sem si jo za danes izbral. Ne? Narod si bo pisal sodbo sam. Ne? Ampak da ima seveda tako
kot sistem kapitala tudi umetno svojo notranjo lastno destrukcijsko moč, ekskluzivno moč, ki je njena lastna moč, ne, ki jo lahko torej uporabi v obratni smeri. Ne. Tisto, kar deluje v pogledu te objektivne esteze kapitala kot popolnost, ki se je ne da razdreti, ne, ki bo večno delovala, ne, se z nekega drugega zornega kota kritike, izkaže za nekaj, kar je, kot pravi Marx, mesto za mine, ki se jih da postaviti v sistem kapitala, to pravi Grundrisih, to je spet malo prezgodi, ne, ampak dobro. In mislim, da je podobno v umetnosti, ne, in je seveda več načinov, ne, ne samo ta brehtovski, ki ga ima Benjamin najraje, zato, da se ta destruktivna moč umetnosti uporabi. Marcuse govori raje kot o destruktivni moči, govori o afirativni in negativni vlogi kulture, ne, kjer je negativna vloga ta, to soočenje, ne, že obstoječega z njegovo lastno nemožnostjo. In to se ne dogaja samo v Brehtovih komadih, nek se razruši nekaj, kar je videti nujno v destrukciji, v tem razkritju, če temu tako rečete, potujitvi. Ampak seveda to je tudi metoda delovanja recimo nadrealizma ali pa češkega poetizma in tako dalje, ki je drugačna od Brehtove, ampak vedno pokaže na to samo destruktivnost samega aparata, stroja umetniškega dela. In ta autodestruktivnost je tista, ki prinaša soglasje, harmonijo, če hočete, v lažnem pomenu besede, ne, harmonije razume zdaj kot to, kar je popolnoma blagozvočno, raroba gre za neblagozvočnost, ne, bar je za tisto, po čemer je to, ta tip umetniškega dela, recimo mu revolucionarno umetniško delo, ne, narejeno po meri revolucionarne prakse. Pravi, revolucionarni praksi imate lahko seveda, ne, zastave, ne, embleme, ne, umetniška dela, ki so propagandna umetniška dela in tako dalje, nič narobe s tem. So zgodovino umetnosti, umetnost producirala tudi take vrste dela. Ne. Imate pa lahko tudi tiste vrste umetniško delo, ki to sorodnost notranje destruktivnosti v tej lažni spostavljeni popolnosti umetniškega dela in lažni spostavljeni popolnosti kapitala, te dve neresnici, ki delujete sicer objektivno, kot da sta res, kot bi rekel, objektivno, da što ostaja, ti piši za mistifikacijo, na ta noter pravzaprav toliko in toliko mest za razstrelitev. Ta mesta za razstrelitev uporablja revolucionarno umetnost, ki je revolucionarna kot umetnost. Tako se mi zdi, da bi se dalo to na nek način. Se pravi, te vloge grejo od propagande do revolucionarne umetnosti. Ja, prosim. Kakšno vlogo bi pripisali trenutni generaciji umetnikov Slovenije, pa kulturni produkciji Slovenije? Banalno. Prič, zdajšnja generacija, mogoče hvala Bogu, ne, se ne da več reči, da gre za nacionalno slovensko umetnost. Če pogledate Jutri, ki se je zdaj odprl v svet, ne, letos je bila razstava, ne, ki je kurator bil tujec in tako naprej, boste videli, da seveda so razlike kulturne, jasno. Pomaknete se vsakih 500 km je neka kulturna razlika. Pa to je kulturna razlika, pa če se bolj norca delaš Trumpa ali pa z Erdogana. Mislim, je razlika, ne? Ampak bistvene razlike ni. Ne? To daje samo kot primer. To je ena stvar. Druga stvar, kaj je tisto, kar je zdaj tu skupno? Mislim, da je skupno to, čemu res pa tudi sicer že, ne? Rečem, da ima v eni stvari Adorno prav. V tem svojem prvem stavku estetske teorije, ko pravi, ne, samoumevno je postalo, da nič, kar je povezano z umetnostjo, ni več samoumevno, niti njen razlog za obstoje. Umetnost
ni več v tem smislu modernistična, čeprav ostaja modernistična še naprej, ne, da bi imela razlog za svoj obstoj sama v sebi. To je ta konec avtonomije, ne, to, kar razlaga postmodernizem. Ampak kaj se zgodi z umetnostjo, ki nima razloga za svoj obstoj sama v sebi? Ker ne more več različnih šinerjanskih zastav, Schellingovih zastav, vseh teh zastav umetnosti, ki bo spremenila svet, naredila boljši svet, ali pa tistih najcenejših, ki smo jih omenili pri jugoslovanskem marksizmu, ne, ko bomo uspeli delavce narediti tako kulturne, ne, kot so bili nekoč buržuji, bo konec revolucije. Ja, res. Ne. Takrat bo uresničena, ne, bo vrag. Sodobna umetnost, in to velja tudi seveda za slovensko, ne, pravzaprav mora, ker ni več te avtonomije, avtohtonosti, samosmotrnosti, najti razlog za svoj obstoj. In večji del procesa proizvajanja sodobne umetnosti je najti razlog za obstoj. Zakaj sploh je to, ne, na svetu? Zakaj je to sploh prišlo na svet, to, kar počnem? Ne? In ti razlogi gre pol od ekoloških do, lahko, političnih, kulturnih, kakršnih koli, intimnih, ne, dati ljudem en trenutek zasebne sreče, da se sreča z umetnostjo, ki jih iz tega groznega sveta pritegne ven. To so vse funkcije, razlogi za obstoj umetnosti, ki se pojavljajo. To je ena značilnost. Druga značilnost, ki se mi zdi pa pomembna, ne, za nepodcenjevanje tudi sodobne umetnosti pri nas, glede na prikaz teh 90-ih in pol post 90-ih let v MESUM-u, ne, slovenski umetnosti, sprav prvega desetletja, novega tisočletja, mislim, da je dovolj razvidno, da se je ta umetnost osvobodila bremena 80-ih let. Pritiska, bodmo NSK, bodmo subverzivni kot lajba, bodmo veš slikar svoj dolg in tako dalje. In je začela seveda dejansko komunicirati svojim lastnim svetom. V tem smislu je sodobna. Čim bolj je sodobna, to je pa seveda preprosto, bi rekel, usoda sodobne umetnosti, ne, temen jo imajo ljudje radi. Ne. Ker govori o nas. In sodobna slovenska umetnost, mislim, da zelo govori o nas. In nam ni všeč. Česar lahko se naredite sklep. Ne? Ko ne bomo všeč sami sebi, ne, bomo šele prestopili na je fetišizma in mistifikacije. Če kažno vprašanje? Ja, prosim, prosim. A je torej pač vsaka nekomercialna umetnost lahko klasificira, torej kot revolucionarno? Mislim, da komercijalno pa nekomercijalno sploh ne pride v te definicije. No. Ali se ta predstava, da nekdo nekaj dela za božji lom, ne? Zato ker je v njem noter čebela v človeški obliki, ne? Kot bi tako malo parafrazirali Kanta. Ta predstava je izrazito modernistična predstava, ki ne drži. Če greste analizirati, bo se sada res našli boeme, ki umirajo na drugem bregu Sene, čeprav v glavnem od alkoholizma in sifilisa, ne, ne samo tega, da so našli. Ampak sicer boste pa našli celo vrsto jedrne zgodovine umetnosti v katerikoli zvrsti, ki so zelo komercijalno dela. Samega začetka, ko nastane ta produkcija kapitalistja, se ne može drugače kot komercijalno delo. In to ni samo po sebi, mislim, nekaj, kar bi zdaj umetnost učitelj. Ta predstava, da umetniki delajo, da živijo od mane, ne, in jim pada z neba, ne, in pa od ljubezni, seveda od Klinčeve Julije in tako naprej, ne, to je bla bla. Ne. Absolutno. Imena potegnete ven in boste videli pogodbe, boste videli, kaj se, kako so se prodajali, kaj so kupovali in tako dalje. Zdaj pa, vprašanje, ki se tiče revolucionarne umetnosti, je pa vprašanje seveda, kdo je to sposobno plačati. Iskra verjetno ne. Če pa imate, kaj pa povejte. Toda tukaj seveda nastopi problem, problem, ki se rešuje v glavnem umetnosti z umetniškimi subverzijami.
umetniške subverzije so nekaj, kar ta buržoazija plača in se potem nad njimi naslaja. Mi imamo na eni strani to trditev, vse, kar subverzivnega umetnost naredi, ta institucija umetnosti buržoazna na koncu požre in, bi rekel, pacificira. Ampak na drugi strani, ne, bilo pa treba reči, da je res tudi uno to obratno. Ne. Karkoli že, buržoazna umetnost, modernizem, od avantgarde do sodobne umetnosti, pacificira, vedno bo nastopila nova subverzija, ki še ne bo pacificirana. In tu to seveda pomeni, da se ta nova subverzija na nek način vendarle vzdržuje in komercializira, ne, sam komercializira se pač na nek drug način. Če vprašate Andyja Warhola, ne, ki je kot veste delal portrete Lenina, Mao Tse-tunga in celo serijo Srpov in Kladiv, so vprašali, pa kaj pa zdaj delaš, ti si apolitičen umetnik, se so te vsi tvoji kolegi napadli, da nimaš enega pojma o revoluciji tej 60-ih let, ne, ne, oni komunistični, ki ste živim. Da si celo hud nasprotnik. Tudi nismo te videli, da bi kaj hodil na demonstracije proti vietnamski vojni in tako naprej. Ne. Zdaj pa nenadoma Srb pa Kladu, ko pa ti je? Rekel, bil sem v Italiji in sem videl, da tam so pa Madonna. Tajkuni, so komunisti, so člani partije, kaj pa oni od mene kupovali, bilo bok si zikr ne. Moram nekaj, da bi tega pa ni kupovali. To je lahko tudi odgovor na vaše vprašanje. Ja, prosim. Ja, vas bi navezalo na to vprašanje nacionalne umetnosti. Mi je prvo vprašanje, če niste zasledili grafitov, ki so tudi okrog te fakultete, ki pravijo, da Iskr samo pije in da se izplačuje te stvari. Druga stvar, pa v obvodu ste govorili o povezavi marksistov z posameznimi gibanji in strankami in potem na primeru revije Praksis povezavali ste kratkim političnim pogovi. Zdaj pa pač vsaj v zadnjih letih, pa v Sloveniji, pa verjetno tudi širš, je opazil pač neko razvezo med politiko in teorijo. Pa me pa zanima, no prvič, ali se pa se ne strinjate, ampak potem pa naprej iz tega, kakšna je mogoče v trenutni situaciji neka vloga posameznih intelektualcev, pa mogoče še širše od tega, no tudi neke akademske skupnosti, ki torej pač presega pri posameznega intelektualca, profesorja in to, pa se tudi zdi, da ni ravno formirana ali pa ne deluje na najvišjem nivoju ali pa nivoju, ki bi bil potreben v današnjem stanju. Ja. Zdaj, kar se tiče razveza med teorijo in politiko, mislim, da težko o tej razvezi govoriti na tak način, da bi rekli, tako kot pravi Perry Anderson za zahodni marksizem, to so pa zdaj ljudje, ki niso bili več v stranki, šli so stran z politike, kjer je pač na eni strani bilo zahodna revolucija poražena, una, ki je v Sovjetski zvezi zmagala, je pač hujši poraz. In zdaj postanejo marksisti filozofi, ki nimajo zveze s prakso. To je tudi podoba, ki čisto ne drži. Ampak recimo, pustimo Perry Andersona zdaj pri miru. V tem konkretnem primeru gre pa za to, da je politika opravila razvezo sama s seboj. Mi imamo depolitizirano politiko, imamo depolitizacijo in v tem smislu seveda tudi tista teorija, ki hoče biti politična, ne politika, ampak politična, ne more v tej politiki videti karkoli, kar bi ob tej političnosti vodilo. Političnost je onkraj politike. Političnost se da odkriti povsod drugod razen v politiki v tem institucionaliziranem smislu. Če govorimo o tem, stranke, politika, parlament in tako dalje, volitve in tako naprej. Spravi, imamo teorijo, ki je zelo politična. Celo vrsto imamo celo te teorije, ne? Med drugim seveda tudi iz teoretske psihoanalize in tako dalje, ki ima zelo politične posledice, pa poststrukturalizem, pa Althusser in tako naprej. Posledice vsega tega imamo pri nas, te so ljudje, ki predavajo v tem vašem ciklu, pa še bi se jih dal našel, saj še za en cikl, ne? Tja do Marine Gržiniš, ki bi povedala še kaj o moderni umetnosti Gržga, kaj jaz. Ne? To so vse zelo politične teorije. Ampak politika ni več politična. In na ta način, po mojem, treba ta problem misliti. Zdaj, kar se pa tiče vloge intelektualcev, ne? Po pravic povedam, jaz kakšne velike posebne vloge intelektualcev
še zlasti ne tiste, ki se pojavlja v politiki, tega tipa, o kateri sem govoril ves čas, rabimo intelektualce, da nam razložijo. Vi veste, mi pa ne vemo. Intelektualski pristane na to, da je on tisti, ki ve, vemo, kaj zdi. Kdo je tisti, ki velja za onega, ki ve? Ne? To ne, ni dobra pozicija za intelektualca. Ne? Intelektualc je Sokrat, ki ve, da nič ne ve. In ugotovi, da je to zelo dosto v primerjavi s politiki, ki mislijo, da vse vejo, pa nič ne vejo. To piše v Platovi. To ne piše danes. To je pozicija intelektualca. Intelektualc ne, ne sme nikoli pristati na to, da ga pozovejo v pozicijo tistega, ki ve in bo povedal. Pa pa politiki si pomanejo roke in reče, poglej, dva intelektualca smo povabili pa čist drugačen zlag. Mata recepte, ampak ne gre skrep, če poličemo še tretjega, končno bomo našli tistega, ki nam bo všeč. Politika išče všečne intelektualce. Se pravi, vloga intelektualca je po mojem samo v tem in vedno je bila v tem, da sebe in svoje telo postavi tja, kamo je treba. Recimo, tukaj na tem faksu, da bom naštel stotine stvari, ker jih je zelo dost, pobuda, da se to outsourcanje dela snažil prevede nazaj v redo zaposlitev, je pobuda, pri kateri mora akademik biti zdravo. Lahko pa tudi predava to, kar sem jih danes počel. Ampak to ni revolucionarna dejavnost. Lahko pa je seveda šolanje za revolucijo. Ampak ne se pol sklicvati name, če bo sranje. Sem bil že v dostih noter. Ko so zasedli Rjavčevo, prvi skvoteri v Ljubljani. Intoksicive in vzraven. Sem bil takrat še v Beogradu na Zvezi mladine, socialistični Zvezi mladine Jugoslavije. Ampak so jih vprašali, kdo vas je nagovoril, da ste se šli skvotati? Ne? Ja, so rekli, le v kreft, jasno. To pa drug. Tako da lahko to uporabite, če šte. Še kaj? Ok, jaz ne bom vas nič vprašal, tist če lepo izpiti. Hvala lepa. Hvala.